Kaj je danes to za Aluminij velika točka? Ja, vsekakor je velika točka. Če pogledamo, igrali smo proti tretji uvrščeni ekipi, proti ekipi, ki je bila pred prvenstvom eden od favoritov. Mi smo le prišli iz druge lige, po teh poškodbah, ki sedaj imamo, smo oslabljeni, tako da je za nas to zelo velika točka. A ste pričakovali, da boste imeli danes več priložnosti, da boste morda lažje prišli do neodločenega izida? Ja, gledajte, pričakovali smo, da morda, če bomo odigrali dobro tekmo, da bomo prišli tudi morda do zmage, vendar je res, da nam to ni uspevalo najbolje. V prvem polčasu je bilo dobro, v drugem polčasu smo popustili, ampak takšne je, gledajte, stanje, brez določenih igralcev na izredno težkem igrišču, izredno mehko, ker porabljamo velike moči, nam je ta moč pošla in v drugem polčasu je nasprotnik prevzel pobudo, ni za priložnosti, vendar je, hvala Bogu, zdaj so manjkrat. A se bo teže soočiti zdaj z ritmom tekem, ki prihaja, ker imate še nekaj zaostalih obveznosti? Ja, ena zaostala tekma še z Muro, vsekakor bo, glede na to, kaj smo danes odigrali, bo to težka tekma, vendar bomo dali nekaj svežih igralcev in poskušali z njimi presenetiti Muro. Imeli ste eno zelo dobro serijo za sabo, je bil danes cilj v Kidričevem kaj več? Ja, danes je bil cilj zmagati, nažalost to nismo dosegli, ampak konc koncu nismo tudi zgubili, tako da smo lahko zadovoljni, sam da ne zgubljamo, držimo ta niz brez poraza in gremo naprej. Glede na sam potek tekme, bi si morda zaslužili kaj več? Prvo polčas nismo toliko dober se ujeli, drug polčas smo začeli igrati, tudi izenačili, mogoče na koncu kakšna šansa, če bi šla v gol, bi bilo lepo, ampak na koncu se mi zdi, da je bilo kar realno 1-1. Nekaj bliže ste v Olimpiji na drugem mestu, ta boj za to drugo pozicijo postaja kar zanimiv, kaj ne? Ja, mi gremo vsako tekmo na zmago in čakamo kikse nasprotnikov. Kako bi nasploh opisali to zadnje obdobje pod vodstvom novega trenerja, ko nekako nizate uspešne rezultate? Dobro treniramo, ekipa se rotira, vsi dobijo priložnost, vsi do zdaj so se nekako izkazali, pač, če dobro treniraš, bojo tudi na tekmah dobre rezultate.